Baladiron, z mano v oddaji Radioaktivno. Dominik, lepo zdrav. Lepo zdrav tudi vam, Radio Prlek. Dominik, tvoj glasbeni svet pa je postal drugačen. Ja, precej se je spremenil, se mi zdi, v teh časih, tako kot tudi svet okoli nas, ne. Tako da mogoče je na nek način tudi moja glasba odgovorila na trenutno situacijo. Običajno smo te poznali bolj umirjeni glasbenih vodah, tokrat pa udariš na polno. Ja, ta skladba vsekakor ni tipična baladero, balada, ne. Prav sem že kdaj malo bolj po rokersko udaril, recimo z Zlatimi časi, ampak ta je posebno potem, ker mislim, da je prva, ki ima precej en ritem mašin pa sintetizerov v sami glasbeni opremi, za katero je poskrbel Žan Sertič in nekako se nam je zelo pri tej predvratkem svetu vredu, da bi se v leta 2020 ne, vrnila nekaj desetletij nazaj v recimo temu zlata 80-ta, ki so bila pač brvita, pozitivna, plesna in na ta način, oziroma to je bil nek navdih, da smo to skladbo tudi tako preoblekli. Zato pa taka barvita animacija zraven skladbe v video obliki. Ja, v resnici smo tudi v samem videu precej razmišljali, zdaj opcija bi bila, da bi kar jaz zaplesal, ampak recimo, da malo teže od moonwalkam stran od klavirja, oziroma bi mogel precej vaditi. Ne. Pa se mi je zdelo, da je ta skladba, kak je nastajala zdaj v tem času, pa pač sploh v času, v katerem je bila izdana, se pravi med nekim spednovičnim zaprtjem, drugim valom, vsem tem malo takim mračnjaškom, ki se okoli nas daje, da radi vse svoje zvočne barvi, tudi en vizualni barvni komplement in je v bistvu besedilni video, ki sem ga delal z Saro Gregorič iz Zagreba in Majem Medenom, prekmurskim umetnikom, na nek način skoraj en tak background za to, da si recimo v petek zvečer zavrtite to skladbo in ob njej zaplešete, ne, tudi ob vizualni taki 80s disco spremljanje. Je drugačen svet tudi posledica hitrega življenjskega tempa? V resnici niti ne toliko. No, mislim, kar se tiče samega besedila, ja, besedilo se ukvarja tudi pač z drugačnim tempom, mogoče v smislu drugačnim tempom tega, kako doživljamo svet, ne, pač kot pravi drugačen svet, bling, bling, magnet, ne, nekako se vsi preveč ženemo za tem, kar se blešči, pač vsi vemo, da ni vse za to, kar se zveti in pač da je treba za nekatere stvari v življenju potrpeti in mogoče sem bolj iz tega črpal na vzdih, kot iz tega, da bi hotel reči, da se meni recimo začenja muditi, ker vse kako kot glasbenikov v zadnjem času, oziroma kot vsem glasbenikom se nikamor ne modi, ker smo večinoma zaprti v svoje studije in pa si delamo na skladbah. Ne. Vse kako je pa tempo sveta, je zelo zanimivo. Ne. Počasem pa še vedno hiter, ker imamo vse te digitalne naprave, digitalni svet se sporedno dogaja, ampak tempo same skladbe je hotel biti predtem plesen, se pravi, tudi ta 80-ta. Sredno je to recimo proti nekim drugim sodobnejšim zvrstem še kar umirjen tempo, mislim, da ga tam na okoli 140 udarcev na minuto gruva, ne, drugačen svet, ampak ja, tempo med pesmi predvsem hoče povzeti optimizem 80. Nastaja tudi tretja plošča, kako daleč si? Tretjo ploščo sem na dobri polovici, to pomeni s posnetim materialom, ki je že končan in pač čaka zdaj preostale kandidate za ploščo, ki so tudi že precej izrisani, da dokončamo, se pravi tudi pač v delu z ostalimi producenti. Zdaj ta tretja plošča je posebna potem, ker v nasprotju z prevencem Club Dude pa drugo ploščo Perfect You, ki je bila tudi plošča leta po zboru 20 ur, tako jo ne delam z enim producentom, prva je bila z ameriškim Bobbyjem McIntyrem, druga z Hugotom Bossertom od skupine Raymond Mariana, nekako kot in obe so bile kot neka dva celovita izdelka, pri tretji sem tako kot mogoče že z drugačnim svetom skladbo hotel malo bolj tvegati, pa si odpreti vzorja, pa malo recimo temu razširiti zvočno paleto, ki jo balader lahko ponudi, tako da tudi tak nastaja. Malo z zamikom od studija do studija se nekako počasi zlaga skupaj, pa upam, da bo na koncu en fajn mozaik novih baladerov stvari. Moram reči, da od tega, kar je že posneto in pripravljeno, sam precej navdušen nad skladbami. Se mi zdi, da so po zlatih časih ene da je nastal eden najboljši material, ki mi je doslej v mojem glasbenem karieri uspel, tako da upam, da bo čim prej uzrl tudi, se pravi, plošča luč sveta, oziroma da jo bomo hitro splavili v radijske etre. Bomo počakali, sedaj po eter poslali drugačen svet, zato
Baladero, kakšen je ta? Ta drugačen svet je energična, sinti opremljena, timna optimizma in pozitivizma, s katero pač lahko preprosto date duška in zaplešate. Tukaj je Baladero in vi poslušate oddajo Radio Aktiv. Drugačen svet, drugačne želje, drugačen kul, ti ne razumeš. Drugačen svet za drug planet, odpisan je tvoj dolg poet. Starodavne modrosti v palačah svetosti, nebo pa se ruši nad hajku in norosti. Drugačen smisel, drugačne misli, drugačen sistem, ti ga ne razumeš. Drugačen svet, bling bling magnet, odpisan je tvoj dolg poet. Starodavne modrosti, fosili kreposti, stare laži, jutri nove resnice. Nič, nič ne ostane, vse, vse se spremeni. Tvoje oči bodo same, ostale zavetje večnosti. Nič, nič ne ostane, vse, vse se spremeni. Z roko v roki skupaj spremeniva tok zgodovine. Drugačen svet, ti ne razumeš. Drugačen svet, ti ne razumeš.